Dobar dan, lepo pozdravljeni na Slovenski matici, na naših matičinih odprtih vratih, na katerih bodo danes naši cenjeni gostje predstavili knjigo Ptice treh viharjev s podnaslovom Življenjske zgodbe iz Zgornje Vipavske doline. Zapisala in uredila je te zgodbe gospa Ingrid Patricija Boben, ki jo lepo pozdravljam danes na Slovenski matici. Knjiga je izšla v samozaložbi, prinaša pa 20 življenjskih zgodb pričevalcev iz Vipave in iz okoliških vasi, poleg tega tudi slovar s 1400 besedami vipavskega narečja, predstavitve pomennih osebnosti in zgodovinskih dogodkov. Več seveda v knjigi ne bom razkrila jaz. Danes se bodo o knjigi pogovarjali dr. Renato Podbersič, ki bo vodil pogovor z avtorico, in pa doktorica Mira Miladinović-Zelaznik. Vse prav lepo pozdravljam pri nas. Za uvod pa bo najprej gospod Lucijan Bratuš, ki je bil tudi oblikovalec knjige, naredil eno kratko predstavitev. Prosim. Ja, bo jaz povedal kar tako, kakor mi je knjigo predstavil en Vipavec, ki bo zraven, ki so delali. Jaz upam, da me boste zastopili, ker bom povedal kar po vipavsko, tako ko so govorili en vod. Prvo moramo povedati, kaj pomenijo ptice treh viharjev. Ja, to pomeni trpljenje pod tremi režimi, fašizmom, nacizmom in komunizmom, kakor so ga doživeli ljudje z tega konca. Pred drugo svetovno jih je zatiral fašizem. Med vojsko so vsi trije naredili dvozarja. Prva leta po vojski je bila partija hujša kot fašizem. Tu so še posebej občutili kmetje in vsi, ki so hodili v cerkev. Skozi 12 štorij je predstavljeno življenje tistega cajta. Priče se spomnijo otroštva in buštva, v katerem so živeli. Kako je bilo, ko so hodili v šolo, eni se še spomnijo učiteljci in učiteljno pod Italijo, eni so bili žlehti in so jih tepli, na druge pa imajo tudi lepe spomine. Takrat so smeli govoriti slovensko sam doma in v cerkvi. Gospodje so jih pri nauki na skrito učili pisati, brati in poeti v maternem jeziku. Največ pričevalcev je bilo s kmetov. Povedali so tudi morskega dela na Puli, v Nohradi, v gozdi in v štali. Kako so obdelavali zemljo in kakšno orodje so rabili. Tako pri košnji je šlo vse od klepanja kose, kako so kasili, šili in obračali snop, spravljali v lujence in spet raztrosli, dokler ne bilo suho. Potem so ga naložili na us in ga peljali domov, da so ga spravili na štalo. Danes tega ne več. Kosi se s kosilnico in se s traktorjem spravlja snop v bale. V Nohradi je šlo od okopavanja, obrezavanja trt, škrofljenja in žvepljanja do Bendime. V Bendimi so obrentače in vrne brali grozdje, na Faladuri so ga mleli in prešali in v hrami nalivali mošt v sode. Na Svetega Martina je mošt ratal vino in takrat je bilo veselo. Ja, v gozdi so podirali dreve, delali drva in spravljali les za na žago. Srečamo tudi živali, ki so bile pri hiši, vse od cip v kurniki, veje živine in kojno v štali in prašič v hlevi. Ja, da ne pozabimo še psa in mačk. Kojni so bili takrat glavna pomoč pri deli. Furali so z njimi, vlekli to razno orodje. No, eni so imeli tudi po 2 kojna takrat, ko je bilo treba, so šli pomagati en drugemu.
Danes so kojne zamenjali traktori in teh kojne skoraj ne vidimo več. Tiste cajta je bilo tudi nekaj obrtnikov. To so bili kovači, bohnari, zvotlari, tišljari, malari, žnitarce in šuštari, zidari in malovari. V novem cajti še električisti, mehaniki, šoferji in drugi maštiri, ki jih kadaj ne bilo. Gospodine so skrbele, da se je kuhalo in peklo. Kuhale so skuho z zilami repo in druge manještre, kar brzvote ali pa ješpren. Paljenta je bila vsak dan. Mesa se je jelo ben malo, sam tistega župa v nedeljah. Ma za praznika so pa bili štrukli in snideno testo. Za veliko noč so pekli potico, jeli pršuto, bil kruh in pirhe. Vsi se tudi radi spomnijo prvega obhajila, takrat so se z gospodom slikali in so bili povabljeni v Farovš na belo kafe in masljen kruh. Pri Birmi so kakšni dobili tudi uro, če bi boter zadosti bogat. Ne bilo vse zmeraj tako črno in žalostno, je tudi sonce kdaj posijalo in so bili ljudje tudi, če je bila revšna, zadovoljni s tem, kar so imeli. Lepo je opisano tudi življenje, ki so ga dali skozi, ko so bili mladi. Ja, v tistih reči se ne smelo govoriti. Vse je bilo greh, pa se ne spodobilo. Gospodje so bili strašno proti plesom, ta mladi sosedi radi plesali. Ko sta se dva mlada začela meniti in sta hodila nekaj cajta v kop, je prišlo še tudi do tistih reči. No, da ne bo sramote, se je bilo treba oženiti. Ohceti so bile, kadaj brbuhe, ki ne bilo sodu. Še slikali se takrat niso vsi. Ja, vidite, tako je bilo življenje en bod. Da bi danes ta mladi zastopili, kaj je bilo povedano v tistih štorijah, smo se odločili, da naredimo slovar besed, ki so jih rabili naši ljudje tiste cajte. Dosti tega se je že izgubilo in pozabilo, ratava pa zmeraj kaj novega. Ja, tako gre življenje naprej in besede z njim. Hvala. Zdaj pa ja. Spoštovani gospe in gospodje, vipavci, vipavke, kakšen med nami tudi rojaki, rojakinje. S temi uvodnimi besedami magistra profesorja Lucijana Bratuža, ki ga poznamo kot profesorja upokojenega na Akademiji za likovno umetnost, odličnega oblikovalca, tudi oblikovalca te knjige, rojenega vipavca sicer, smo začeli to predstavitev današnje monumentalne knjige Ptice treh viharjev. Z nami je avtorica oziroma urednica te knjige. Knjiga je težka po težini, lepo oblikovana z debelimi platnicami, s 530 stranmi teksta, ki nagovarjajo bralca. Gre za zanimivo knjigo, kjer je avtorica zbrala 20 pričevanj vipavcev v širšem smislu besede, torej prebivalcev Zgornje Vipavske doline, starih oziroma rojenih od leta 1926 kot najstarejša pričevalka do 1947. In ta pričevanja je Ingrid, moja leva soseda, gospa na sredini, je zbrala eno tako zanimivo celoto, ki je razporejena po časovni premici. Se pravi, najstarejši pričevalci, najstarejša pričevalka je prva in konča potem zadnja 1947. Torej gre za časovni lok približno 20 let.
Torej, gre za časovni lok medvojnega obdobja, obema svetovnima vojnama, ko je bila Vipava del kraljevine Italije, takrat pod fašizmom, potem druge svetovne vojne, nemške okupacije, revolucije, protirevolucije in potem pa tudi povojnega obdobja v Vipavi in tem širšem okolju Gornje Vipavske doline. Torej, vse skupaj smo rekli 20 pričevanj. To je res monumentalno delo, ki ga je dolgo časa pripravljala. Naj povem, da je Ingrid drugače jezikoslovka, zna cel kup jezikov, med drugim tudi nizozemsko, med drugim, malo bolj eksotično zveni, govori tudi angleško, nemško, italijansko, špansko, skratka polna jezikov, ampak tudi nizozemščino. Drugače pa tisti, ki spremljate lokalne časopisje, torej Vipavske doline ali pa Goriške in Tržaške pokrajine, torej zamejske, jo boste dobili v Novem glasu, jo boste dobili v Mladiki. Veste, Ingrid je znana potem, da rada brska po starih župniščih, bivališčih, torej kaščah, se pogovarja s starejšimi ljudmi in to potem vneto zapisuje. In tako da je že cel kup zgodb, ki so bile prekrite, ki jih je patina časa že prekrila, izbrskan dan in zmeraj nas preseneti s kakšnim novim spoznanjem. Naj povem še to, pa ne bo zamerila, mislim, da to počne ona v prostem času. To je kljub številčni družini, počne v prostem času, res da je v najlepših ženskih letih, stara je isto kot jaz, torej sva istega leta rojena. In pa to, kar počne, ima rep in glavo. Kajti, poglejte, knjiga je dobro sestavljena z tudi uvodnikom, ki ga je prispevala gospa Mira, pa moja malenkost, je lepo urejena. Zato je poskrbel, smo že omenjali, umetnik, oblikovalec Lucijan Bratuš in dejansko stopa prebralca. Naša naloga je, da danes to knjigo predstavimo. Mogoče poveva lahko že v začetku, naj bojo ljudje pa malo poslušalke in poslušalci malo firočni, da že pripravljaš tudi nadaljevanje te knjige. Torej, bova začela tako. Ingrid, kje je nastala ta ideja, da postaviš pripovedi, ki si jih zbirala v Vipavi in okoliških vaseh kar nekaj let, oziroma koliko časa je to trajalo točno, in pa zakaj si se odločila, da to predstaviš bralcem v taki lični, zanimivi knjigi? Ja, najlepša hvala za ta uvod. Na začetku bi pozdravila vodstvo Slovenske matice, ki se tudi zahvaljujem za možnost predstavitve te knjige. Zahvaljujem se in pravzaprav tudi pozdravljam najprej tukaj moja dva strokovna recenzenta, ki sta mi naredila zelo veliko veselje. Torej dr. Renato Bersič na moji desni in pa na moji levi doktorica Mira Miladinović-Zalaznik. Najlepša hvala še enkrat. No, skratka, in pa seveda mojemu oblikovalcu, profesorju Lucijanu Bratušu, ki je tudi pravzaprav moj sokrajan in lahko rečem v teh letih oblikovanja knjige tudi prijatelj, kajti mnogo sva delala skupaj in mnogo sem se naučila od njega. Torej, če preidem, seveda tudi hvala vsem vam, ki ste si utrgali svoj dragoceni čas, ter se tu v Ljubljani torej udeležili te predstavitve. Hvala lepa. Kako sem začela knjigo? Pravzaprav čisto laično, ljubezen do zgodovine sem sicer vedno imela, že kot bi rekla mlajša, vendar potem nekako ni prišlo do tega, ker sem se posvetila jezikom v polni meri, tudi ostalim delovnim obveznostim, ne nazadnje družini. Sedaj, ko so otroci odrasli, kot razumete, je nekako več časa tudi za te skrite kotičke, ki sem jih nekoč imela do zgodovine, raziskovanja. In povezala sem se z gospo Magdo Bajcovo po domače, torej gospo Magdo Rodman, kateri to knjigo tudi posvečam. Ona je neutrudna raziskovalka vipavske zgodovine, krajevne zgodovine
in nekako me navdušila za to pot. Od same prve ideje, kot je dr. Renato Podbersič vprašal, je minilo lahko cirka 5 let, vendar udejanjala sem jo dejansko 4 leta. Kako si pa zbirala pričevalce, kako si prihajala do njih? Omenila si gospo Magdo Rodman, marsikdo med nami jo pozna. Ona je res gonilna sila kulturnega življenja v Vipavi, tudi poskrbela je za krajevni muzej, veliko objavljala bodisi v krajevnih glasilih, bodisi v primorskem časopisju, pa ne samo v primorskem časopisju. En tak faktotum na Vipavskem trgu, pa tudi v Vipavskem podeželju. Torej, je ona dejansko tista, ki te je uvedla v to zbiranje, konec koncev tudi obiskovanje teh ljudi, prisluhnila si jim, pa potem tudi njihove zgodbe zapisala. Kako je potekalo to sodelovanje z njo, pa tudi z potem navezavo stikov s poslušalci, oziroma pričevalci in pričevalkami? Ja, torej, z gospo Magdo pravzaprav sva stopili prvič v stik, ko me je prosila za lektoriranje ene izmed njenih manjših knjižic. No, šlo je za slovenske vipavske duhovnike. Potem pa sva nekako, se veste, beseda na besedo. Jaz sem že takrat nekaj začela zapisovati zgodbo, pravzaprav najmlajše tu, katero bomo pozneje tudi predstavili, Silvane Bajc. In teh delov je nastalo nekje 5 ali 6, ne? In objavljali so se v našem krajevnem glasilu Vipavski glas, kjer sem precej navzoča. In potem je gospa Magda dala enostavno idejo in rekla, lej, zakaj pa ne napišeš knjige? Ker revijo od prvega do naslednjega dela ljudje že pozabijo, kaj so prebrali. Ne? In potem najprej sem se zelo začudila, sem rekla, ma ne jaz, ne. Torej, nisem nobene knjige pisala, nisem nekje pisateljica profesionalna, ampak dobro, kjer je volja je pot, tako da. Zdaj, kako zveni vipavsko narečje, dejansko smo slišali v uvodu, ki ga je imenitno pripravil Lucijan Bratuš, tako da ste dobili občutek. Za lažje razumevanje tega narečja je bilo že povedano, 1400 besed je v tej knjigi na koncu, ki sta jih sestavila skupaj z Lucijanom. Kakšna je bila pravzaprav vloga oblikovalca pri tej knjigi? Ker, koliko vem, on ni samo oblikovalec, je tudi svetovalec, pa je tudi zaupnik. Tudi naj povemo ob tem, da sta vidva uredila zelo bogat in tudi, lahko rečemo, monumentalen arhiv župnije oziroma dekanije Vipava, ki je danes na ogled tudi raziskovalcem, obiskovalcem. Gre za enega najbogatejših tovrstnih arhivov v Koprski škofiji. Torej, vidva sta neke vrste res prijatelja, strokovna sodelavca. Kako bi opisala vajino sodelovanje pri tej knjigi? Ja, jaz mislim, da boljšega sodelavca si ne bi mogla sploh predstavljati, ker je dejansko z vsem svojim izjemnim spektrom znanja zelo zaznamoval tudi mene in mojo formacijo, tako ali drugače, ker mi je znal svetovati, znal je biti pa tudi kritičen, za kar sem še posebej hvaležna, ker pač se veste, ženske kot ženske preveč govorimo ponovadi in je rekel, da ima se pa ustavi. Tako da v smislu, jaz sem pravzaprav začela knjigo delati v smislu tudi kot, bi rekla, kot da bi delala doktorat ali magister ali kaj takega z vsem tem znanstvenim vložkom, ne. Potem pa so tudi z doktorico Miro tukaj, ne, rekli, da je to treba dejansko malo skrajšati, več o tem bo lahko tudi ona kaj povedala, seveda. Lucijan me pa popolnoma okrcal, tako da smo pa naredili zelo, bi rekla, en tak kompromis. In sicer ob koncu knjige smo navedli pomembne osebnosti, ki jih tudi naših 20 pričevalcev omenja, ki so zaznamovali prostor in čas na Vipavskem, nenazadnje tudi na Primorskem in seveda uredili tudi slovarja.
Eden dodatek, doprinos te knjige je, da poleg pričevanj, ki sta jih zbrala, oblikovala in potem tudi objavila z oblikovalcem knjige, je tudi cel kup opomb, deskripcij, opisov na koncu, predvsem pa unikatne fotografije. Torej, unikatne fotografije tako trga Vipava kot okoliških vasi, ki dejansko dajejo bralcu, bralkam, poseben pečat. Torej, večina knjig, sem opazil, je iz bodisi privatnih arhivov, nekaj tudi iz pokrajinskega arhiva v Novi Gorici, ampak dejansko gre za knjige, fotografije, ki so bile prvič objavljene. Kako je potekalo zbiranje tega bogatega arhivskega materijala in pa fotografij, da so prišle potem za objavo? Koliko imajo ljudje tega še doma? Jaz mislim, da imajo tega še precej doma, da mnogo ljudi se niti ne zaveda, kako je to dragoceno, ne, za popisovanje zgodovine ter ne nazadnje za ohranjanje naše dediščine. Kot sem imela priložnost spoznati pričevalce njihove družine, je kar polagoma prihajalo, ojej, imam še to, pa ti pokažem še to, veste. In potem morda najprej so bili malce plahi, tudi glede samih podatkov, kajti zavedati se moramo, da se še vedno nekako bojijo koga, česa, zaznamoval jih je čas, kajti vedno so se morali nekoga bati, že od samega začetka njihovih življenj. Tako da še danes mi niso popolnoma vsega zaupali, ampak sem hvaležna za vse, kar so mi. Eden izmed pričevalcev mi je povedal po vipavsko, je rekel, 1/4 sem ti povedal, več pa ne bom. Ma se reka, zakaj pa ne? Zato, ker nikoli ne veš. In take odgovore ponavadi sem prejela. Glede, jaz sem se s temi odgovori popolnoma zadovoljila, kar pač razumem. In karkoli so prispevali, to je sedaj pred vami. Ne? Tako da. Ko sem se prvič slišala na to tematiko, kakšna 3 leta nazaj, se ti moram opravičiti z tega mesta, jaz sem mislil, da bo šlo za kakšno knjižico, kjer bo nametanih nekaj pričevanj. Ko sem pa Ingrid videl, kaj zbiraš in kakšno metode uporabljaš in da dejansko zelo strokovno pristopaš k stvari, sem bil zelo pozitivno presenečen. Ne gre za to, da bi podcenjeval tvoje delo, nasprotno, gojim globoko spoštovanje, ampak lahko vseeno nam vsem tukaj poveš, kako je potekala izbira pričevalk in pričevalcev. To je razponje dobrih 20 let, gre, smo rekli še enkrat, za vasi Vipava in okolica. Kako si se pa odločila, da si v to prvo knjigo vključila ravno teh 20, ki so tukaj pred nami? Ja, zbiranje sem začela pravzaprav čisto spontano. Najprej, se pravim, prva pričevalka je bila gospa Silvana iz Vipave. In glede, da ona pozna mnogo upokojencev, je seveda odpirala vrata najprej ona, ne? Recimo, ja, poznam tega, ne? Ta bi bil pripravljen. Malce sva pogledali, da seveda se ta oseba počuti dovolj, bi rekla, pripravljeno, pa mentalno pripravljena za neko pričevanje, ker ne nazadnje to odpiranje tudi precej že zaprta vrata, tudi v svojo osebnost, v spomine, ki so bili mnogokrat, se veste, žalostni, težki. Tako da Silvano sva to počeli, recimo, no, ona mi je odpirala vrata vsaj pri nekaterih, pa gospa Magda Rodman, nepozabna, vsekakor zame, ker mi je bila, lahko rečem, mene vrste profesorica, ker me je uvajala v to stvar, mi vedno svetovala. Nekatere sem zbrala tudi na podlagi tega, da sem poznala njihove vnuke ali otroke, pa sem recimo rekla, kje bi tvoja nona sodelovala. Pa so malce vprašali, ali pa nono, kot rečemo Primorci, ne, stari starši. In ja, dobila sem pozitiven odgovor, to mi je dalo seveda na tako spodbudo, korežo, pa sem pozvonila na vratih. Najprej sem jim vse razložila, predstavila, kako moje delo poteka, predvsem pa sem jih bodrila, naj se ne bojijo, ker so se bali, veste. In pozneje pa, ko sem že to vse seveda pretipkala,
Pa ko je šlo tik pred tisk, sem še enkrat ali dvakrat ali celo 7-krat prišla do njih, dokler niso bili popolnoma zadovoljni z vsem, kar piše in se seveda 100% s tem strinjali. Kajti brez njihovega strinjanja ne bi šlo tisk. Toliko sem jim bila dolžna in pošteno delo opraviti do konca. Tako da. Ingrid, mislim, da je spodobno, da je zdaj vključila v razpravo, v pogovor tudi dr. Miro Milanović-Zaraznik. Mira je drugače germanistka, upokojena profesorica nemščine, tudi književnosti, ampak nemške. Torej, sploh uveljavljena tudi kot publicistka, tudi se zgodovinske vidike spušča. Ni čisto po naključju padla v to zgodbo, kajti Mira je napisala eno imenitno knjigo o vipavskih, žal pozabljenih plemičih Masburgih, plemiški rodbini Masburg, da nas razen spomina pa kakšnih zaprašenih arhivskih virov malo vemo o njih. Mira, kaj se vam zdi, je Ingrid izpolnila pričakovanja bralcev, pa tudi tistih, ki so sodelovali pri nastajanju te knjige? Torej, zakaj je pravzaprav ta knjiga pomembna? Kaj je njen doprinos k našemu poznavanju vipavske in širše preteklosti? Lepa hvala za besedo. Torej, to delo je, bom rekla, tako materialni dokaz, kaj se lahko naredi s pomočjo spominjanja, ki izginja, kako lahko nekdo, ki je angažiran in se odločil, da bo ta spomin, ki izginja, rešil pozabe, in seveda pričevalci in pričevalke sami, ki so pripravljeni govoriti o svojih življenjskih izkušnjah. Zdaj, tokrat smo že nekaj slišali na to temo, in sicer največ o strahu. Zdaj, jaz sem tudi nekdo, kot se vidi, ki ima 20 let plus. Se pravi, sem živela v obdobju, ko nas je bilo nenehno strah. Strah te je bilo, da se ne boš pravilno obnašal, strah te je bilo, da boš nekaj povedal, kar ni v redu, strah te je bilo, da boš Bog ljudej, ki je celo povedal, kaj se doma je. Velik problem iz mojega otroštva, recimo, so bili pirhi, ki jih doma nismo videli, smo jih pa prinesli od starih staršev iz Ribnice, in mama ni dovolila, da se te pirhe vrže v smeti, ni dovolila, da se te pirhe vrže v straniščno školjko, je pa te pirhe zavila v prtiček in zažgala v peči, kjer smo kurili, s katero smo se greli, se pravi skupaj z drvmi in takimi zadevami. In seveda bodi spet Bogu potoženo, ne vem, in partiji, da so razmere še vedno takšne, da se ljudje bojijo. In bojijo se zaradi slabih izkušenj v preteklosti, s temi 3 viharji, ki so tukaj omenjeni v knjigi, in bojijo se zaradi sedanjosti, današnjosti, kakršno pač imamo. In to je ena kuga. Zaradi tega je to še toliko bolj dragoceno, ker tukaj se tudi vidi, recimo, ena stvar, ki mene kar naprej zaposluje, je, da smo po izbruhu svobode 45 leta živeli v državi delavcev in kmetov. Tega smo se vsi zavedali. Kaj je bilo s kmeti? Kmetje niso bili zavarovani. Kmetje niso dobili pokojnine. Če je kmet zbolel sredi 60 let in moral iti v bolnišnico ali k zdravniku, je moral to plačati.
moj oče za svojega očeta plačal 2 operaciji v 2 različnih bolnišnicah in je plačal njegovo umiranje v 3. To je bilo treba plačati. In dragocenost tega je, da so ljudje, ki se tega spominjajo in to povedo iz prve roke. Še to vprašanje, ko gledate iz centra, ne nazadnje živite v Ljubljani, proti zahodnemu, recimo temu podeželju oziroma Vipavsko dolino, kaj se vam zdi? A je bilo življenje tako drugačno oziroma kakšna je ta knjiga, ta pripoved za skupni slovenski kulturni prostor? Je pomembna, je zanimiva? Absolutno je. To je z enega dela slovenskega kulturnega prostora, ki je spadal pravzaprav skoraj v polovico tistega, ki je bil odrezan od matice po koncu prve svetovne vojne. In zdaj jaz se iz svojega otroštva malo spominjam enega drugega dela Primorske. To je bil kraj Sveta Lucija, ki je danes Lucija in je del piranske občine. Govorica je bila podobna, izkušnje so bile podobne, tega pa tukaj v Ljubljani nihče ni vedel. Kljub temu, da tudi Ljubljana je en mozaik ljudi. Ljubljana niso samo Ljubljančani. Jaz ne vem, če sem v življenju res poznala 2, 3 pristna Ljubljančana, ki sta bila generacijo ali 2, ki sta izhajala iz Ljubljane. Ampak vse to vedenje in znanje se mora zbrati in moramo ga prežvečati, moramo ga usvojiti in moramo se zavedati tudi dan današnji, kje so naše korenine, odkot izhajamo in kako so različni deli naše zdajšnje domovine živeli, se borili za svoj obstoj, ne samo za fizičen, tudi fizičen kot naroda, s svojim jezikom, svojo kulturo, z ljubeznijo, tudi z vero. In to smo mi. Ingrid, sicer je Lucijan že začel današnji uvod, ampak se strinjaš, da ga vključimo zdaj, da tudi kot oblikovalec pove, kako mu vedno znova uspeva, da se z oblikovnega stališča dejansko približa bralcu glede na vsebino. Vsekakor. Beseda Lucijan. Probam predstaviti še postopek oblikovanja te knjige. Ko sem dobil ta rokopis, ko pravim, Ingrid, sem videl, da je to narejeno tako kot neka diplomska naloga, doktorat z vsem potrebnim znanstvenim aparatom. In se rekel, to ne bo šlo. Najprej sem kar drastično oklestil opombe, potem smo se dogovorili, da grejo neke opombe, ki so skupne vsem pričevalcem na konec knjige. Največkrat so to osebnosti, ki jih pričevalci pogosto omenjajo. Ko smo to uredili, je bilo treba obdelati okrog 330 fotografij. Nekatere fotografije so bile v obupnem stanju. To so jih nosili po žepih, zmečkano, poškodovano, nekatere obledele, pa to je bilo treba precej tudi retuširati in popraviti in na koncu pripraviti do te mere, da je lahko šlo v tisk. Ko sem začel prelom, sem sproti tudi kakšne napake popravil, poenotil nekatere tipografske zadeve, tako da je stvar
urejena in pripravljena za tisk. No, kot izhodišče je pa služila knjiga, ki so že pred leti, to je bilo mislim 2012, pripravil za omenjeno Magdo Vajcovo. To je knjiga Življenje ob Trti in Kršinu. Odločil sem se tudi za enak format, tako da je to ta knjiga neka vrste nadaljevanje pričevanj, ki so bila v tej knjigi. No, potem so sledile razne, ko je tekst postavljen, so sledile še korekture jezikovne. Ohranili smo tudi besede v narečju. Vse te besede so postavljene v kurzivi, tako da se hitro najde. In na koncu smo se odločili za slovar teh besed. To smo jih pol nabirala in vsak dan sproteti. Jaz imam pa nekaj novih, 20 se spomnil. Tako je ta slovar rastel do 1400 gesel, približno. Precej tukaj v dialektu je precej besed največ nemškega izvora. Ingrid je zelo skrbno poiskala etimologijo teh besed. Tako da so vsi te izrazi, ki prihajajo iz tujih jezikov, zelo skrbno razloženi. Na koncu, kot sem že omenil prej, je tudi so opisane te osebnosti, ki jih omenjamo skozi. Potem je bilo treba pripraviti fajle za tiskarno in to je potem že stvar rutinsko stekla. Hvala, Lucijan. Ingrid, še nekaj besed o sami knjigi. Kako je dejansko prišlo do izbora teh 20? Oziroma, eni so mlajši, drugi so starejši, manj mlajši, manj starejši. Zbirala si torej moški in ženske iz različnih vasi. Eni so recimo bolj zanimivi, drugi so malo manj zanimivi. Vsi imajo pa zanimivo življenjsko zgodbo. Kako je dejansko prišlo do redakcije ravno teh 20? To je uvodno vprašanje, nadaljevanje pa sledi. Vem, da jih imaš še precej zbranih. Kdaj lahko v perspektivi pričakujemo tudi potem nadaljevanje te knjige? Ja, kako sem jih zbirala? Šla sem se pravim čisto po naključju, vendar so mi bili pa svetovani. Recimo, ta mnogo ve, se zanima za zgodovino ali kakorkoli pač je pripravljen ali pripravljena. Tukaj s profesorjem Lucijanom sva delala na tem, tudi malce v mislih sva imela, da bi bilo pol-pol. Torej ne samo ženske, ampak seveda tudi moški, ker so predstavili pa ta vidik vojske ali služenja vojaškega roka in posegli so tudi v spomin njihovih staršev. Tudi nekaj se dotaknemo malce Prve svetovne vojne, čeprav Prva svetovna vojna gotovo je bila pač domena njihovih staršev in starih staršev, ne pa njih samih. Tako da je enostavno čisto po ključu, da sem izvedela, kdo je pripravljen pričevati, nekaj sem jih pa poznala osebno že odprej. Ampak vem, da ne bom izdal prevelike skrivnosti, če rečem, nekatere so ti posebej ljube, torej osebnosti, predvsem pa njihova pričevanja. Bi lahko del tega podelila z nami, torej bi kakšen
odsvirek, kakšno pričevanje posebej od teh 20 izpostavila nam tukaj današnjim tvojim poslušalkam in poslušalcem? Ja, z veseljem. Sej potem bomo tudi predstavili, ne, preko teh diapozitivov. Sicer najbolj me je osebno presunila pripoved gospe Benjamine Fajdiga, doma iz Goč. Goče, kot veste, in vse te podobne vasice na obronkih blizu gozda so bili še posebej na udaru tako italijanske vojske kot pozneje nemške. Kajti v gozdovih seveda so se skrivali partizani in banditi, tako imenovani, ne, za Italijane. Ali pa rebelli so jim tudi rekli, no. Nemci so rekli banditen. In tam so tudi ljudi zelo maltretirali, bi lahko rekla tudi, kot smo malce govorili, več kot v Vipavi sami. Kajti v Vipavi partizanov praktično ni bilo prisotnih med ljudmi, ker so se skrivali naokrog. Če že so prišli po noči ali vdrli v hiše, redko kdo je kar potrkal in prosil, in vsaka vojska je zahtevala, ne prosila. Sem pa tudi pričevalce vprašala, kje so tiste bistvene razlike, in o tem boste lahko tudi brali. Prav kot pravim, gospa Benjamina ima strašljivo pripoved. Prav tako jo ima pa tudi gospa Marija Vodopivec. Obe sta še med nami. 6 je pa že umrlo, ne, med tem časom. In sicer nekateri so pa tudi žal izgubili spomin, recimo starostno ali demenca ali kaj podobnega. Torej je res bilo ključno, da sem zapisala, saj uspela nekaj. Da bi nas še na hitro predstavila teh tvoje pričevalce? Lahko, ja, seveda, na hitro. No, to je najstarejša gospa Ana Fabčič. Kmalu bo stara 100 let, marca meseca. Gospa 100, ja. Še vedno jo, bi rekla, v dobri kondiciji. Gospa Ana nam je predstavila zadeve glede bunkerjev, skrivališč, ki jih tudi marsikdo iz Podrage ni vedel, pa stara plesišča, ki jih je danes že prerasel, bi rekla, plevel pozabe, ne? In tako naprej. Zelo zanimiva pričevalka, zelo res. Tudi ona, če bi kar izkoristila to priložnost, imam par vrstic prav njenih misli, ki poosebljajo pričevanje tudi ostalih pričevalcev. In sicer gospa Ana mi je povedala takole, kar boste tudi prebrali v knjigi. Nobenega otroštva nismo imeli. Naša mlada leta so tako šla. Odrasti smo morali čez noč. Danes vidim, kako ima naša mladina vse, mi pa nismo imeli ničesar. Smo potrpeli, kar je bilo potrebno potrpeti. Nikdar nismo življenja prekleli, tudi ko nam je bilo najbolj hudo. In veste, pripoved gospe Ane in tudi ta misel lahko zaokrožuje vseh teh 20 pričevalcev. Vedno so bili pozitivni, kar verjetno danes malce manjka ljudem nasplošno. Naprej pa Jožef Malik, po domače Pepe, on nas je zapustil že, ja. In sicer izjemna pripoved. Znal je več jezikov, bil je zelo upleten v vaško dogajanje, tako cerkveno kot tudi splošno povezovalno delo v vasi. Naprej Danče Ambrožič nas je tudi zapustil. Pri njemu je zanimivo to, da sem čisto slučajno naletela na en zapis o njegovem učitelju. In sem mu tudi kasneje preko interneta pokazala sliko možakar se je dobesedno zjokal. Ker je prvič po tolikih letih zagledal in ja, je potrdil, res je, to je bil moj učitelj. In so ga imeli radi, veste, niso bili vsi italijanski učitelji zagrizeni fašisti. To je prav, da na tem mestu povem, ne. So bili tudi dobri. Gospa Julka Doren nas je žal tudi že zapustila. Ona je bila pa taka simpatična in zelo energična osebnost. O njej boste brali tudi. Na momente zelo zabavna, no? Čeprav je njena pripoved tudi polna trpkosti
Naprej imamo Ivana Bernarda Reharja, to je naš vipavec, ki je zaradi političnih razmer kar hitro moral spakirati, zelo mlad, in je odšel v Francijo. Živi v kraju Stering-Wendel, blizu nemške meje. Po poklicu je bil pač čevljar, zelo zanimiv pričevalec. Potem imamo Elko Šček. Ja, Elka, ne, ni prav? Aha, ja, se res, ja. Gospod Jože Strnad je še med nami. On je tudi že zelo visoko, doživel zelo visok jubilej. In Jože Strnad, pravzaprav ga bo čez nekaj dni. Ja. Je še med nami, živi v Vipavi, sicer je bil rojen pa v manjši vasici Orehovica, blizu Podnanosa. Izjemno dobro je opisal italijanske škvadriste, torej najhujše, najbolj zagrizene. Vpliv alkohola, tudi kaj so s temi fanti počeli in tako naprej. Torej predvsem obdobje fašizma. Naprej pa res imamo gospod Elko Šček, rojeno Vipavko in krati tudi, ko bi rekla, sorodnico Jerneja Ščeka, ki ga dobro poznate. Gospa Elka je bila vdana veri od rojstva do smrti. Imela sem tudi čast, da sem napisala njen pogrebni govor in ga tudi prebrala in o njej pisala. Izjemna ženska. Naprej imamo Benjamino Fajdiga, ki kot prej omenjeno, rojeno na Gončah, izjemno inteligentna ženska, ogromno je povedala in zelo natančno. Če se malce pošalim, tudi ko sem zapisala, da pred njeno hišo raste marelica, me popravlja, da ni res. Ampak je bila sliva. No, toliko malce za hec. Marija Marc je naslednja pričevalka, ona pa opisala nemške, bi rekla nemški vdor, predvsem Nemce, v vasi Planina pri Ajdovščini, pozneje se preselila na Slap. Alda Posavec je teta Silvane Bajc, čisto zadnje omenjene, in tudi ona je večji del živela potem v Ljubljani, vendar se je Vipave spominjala na tak način, kot so se je spominjali njeni sovrstniki. Rojena je bila leta 32. Marija Vodopivec je naslednja, ki je opisala izjemne grozote v vasici Erzelj, na Erzelju. Več o njej boste si tudi prebrali, ampak vas opozarjam zelo grozljive. Jaz sem malce omilila besedišče, vendar še vedno je kar presumljivo. Naslednja je Vanka Rehar, to je pa nečakinja Bana Natlačena. In sicer zelo pomembna pričevalka za naš prostor, ki se je borila, kot je gospa Mira prej povedala, za pravice kmetov. In pravice, torej, ki niso bili niti zavarovani, niso imeli nobene nikakršne pravice, vendar se je ravno kmetom prav po vojni največ odvzelo. Naprej imamo gospo Marijo Mislej, ki je žal ni več med nami. Ona je predstavila lozice in krutosti izpod kar vseh treh vojsk, tudi povojne zadeve. Marija Mislej je bila po poklicu sicer šivilja, gospodinja, kot je bilo večino žensk, vendar se je zelo razgovorila. Naprej imamo Andreja Krapeža, on pa prihaja iz vasi Otlica, Vipavci rečemo zgore, torej, ker je višje ležeče področje. On je pravzaprav ta, ki ne spada trenutno v občino Vipava, ampak saj smo tudi Vipavci mnogo let spadali pod njegovo, torej občino Ajdovščina. Naprej imamo Bernardo Trošt, kot je vidite tu z, bi rekla, pekačem polnim piškotom. Še vedno rada peče in ustvarja, je pa povedala veliko stvari, ki so se dogajale v njeni rojstni vasi Budanje. Naslednji je Franc Sorta, ki je pred kratkim praznoval svoj 90. jubilej. Prihaja prav tako kot gospa Ivanka iz vasice Manče, je tudi z njo tudi sorodstveno povezan. Njegov stric je bil pa Aleš
sorta, partizan, ki so ga tudi imenovali Prešeren, ker je pisal pesmi in nekaj tega boste prebrali tudi v knjigi. Selimo se k največjemu pričevalcu, vsaj zame velik učitelj, to je pa gospod Jože Kebe. Doma so imeli tudi žago, spadal je med bolj premožne Vipavce, preko strica in očeta. Odprl vam bo celo paleto zgodovinskih dogodkov, nenazadnje je bil tudi prvi sosed možeta, ki je bil amaterski fotograf in zahvaljujoč njemu ima Vipava mnogo odličnega fotografskega materijala. Jože Kebe je bil tudi mnogo let turistični vodič po Vipavi. Naslednji je Danilo Roman, kot ga vidite tu malce hudomušen možakar v svoji kleti. On nam je odprl pa vas Vrpolje v svoji zgodovinski pripovedi, ko je tudi kot otrok doživel obešanje partizanov pred vaško cerkvijo, ker so jih obesili na kostanje. Zelo presunljiva zadeva. Magda Rudman, kot sem vam že povedala, ona je moja muza, moja učiteljica, moja svetovalka, njej posvečam knjigo. Danes je ni med nami, a je v mislih z nami. Seveda še živeča in tudi marsikaj nam še pove. In zadnja je Silvana Bajc, s katero sva prijateljici, in Silvana je pravzaprav odprla vrata v moje delo, v knjigo, za katero tudi sama nisem mislila, da bo postala to, kar je in da je sedaj tudi med vami. Hvala. Hvala lepa za to predstavitev, izčrpno, dovolj podrobno, vsega tudi ne moramo povedati, ker potem ne bojo vzeli knjige v roke. Knjiga je danes na voljo, išla je v samozaložbi, a da smem za konec samo pobarati še enkrat čisto eksplicitno, kdaj bomo lahko posegli po nadaljevanju te knjige, torej po recimo temu drugem delu. Zdaj jaz upam, da bo imel Lucijan še vedno tako dobre živce, kot jih je imel do sedaj, z mano predvsem, pa tudi moja družina, moji otroci, ker sem precej časa zaprta seveda v svoji pisarni in sem za računalnikom, ali pa pri ljudeh. Tako da, zaenkrat sem obdelala 4 nove pričevalce, gre malo počasi, ampak dajmo reči, če sem zdaj potrebovala 4 leta, dajte se nadejati 4 leta. Pa ne ima zdaj prav hudo za besedo, ampak. To je bila Ingrid, avtorica današnje predstavljene knjige. Ura je minila, kot bi trenil. Bomo dali še spoštovanim poslušalkam in poslušalcem besedo, če bojo kaj povprašali, ali pa kaj dodali. Seveda. Se strinjaš? Seveda se strinjam. Torej, spoštovani in spoštovane, beseda je vaša. Kje je ta zgornja Vipavska? Je to tam, ki je kasarna, pa vaša ljudja? Mislite zgornja Vipavska kot zgornja Vipavska ali zgornji del Vipave kot kraja? Zgornji del Vipave, kje je to? A Vipave? Ne poznam kasarno vašo, ja, pa še... 200 bili, Imamo južno kasarno, ki ni več kasarna, ampak okej, včasih je bila kazerma San Marko, To je bila Tankovska? Tako se je pošel moj kolega tukaj, oziroma predstavil, ki je zgodovina, da ne bom kaj narobe. No, severno poznate vi bolj, ne? Gimnazija, no, tu, je to tam? Ja, ne, ta je južna, no. Vse v glavnem poznate, vas malo popravimo. Severna kasarna je pa tista, ki je tudi najstarejša, ki so jo gradili, če se ne motim, leta 1911, avstro-ogrska vojska in se je imenovala potem tudi Brunner. Zdaj pa Janko Premarovojko. Zdaj pa Janko Premarovojko in imamo tukaj res torej naše slovenske fante in tudi nekaj deklet. Če ste se srečala z Možino, Če sem se srečala s kom? Z doktor Jože Možina, ja, seveda sem se srečala z njim večkrat in sva govorila o tem, bil je tudi na moji prvi predstavitvi, ki je, ne boste verjeli, prav točno leto nazaj. 2 dni se križata, ampak
Ja. v Vipavi, Imeli potem smo. vmes si imela še po vaseh, Mnogo, v ja. Trstu, pa Gorici. V Trstu smo bili, ja, pa v vseh, kjer so pričevalci doma v Novi Gorici, v Ajdovščini. In naslednja etapa bo Goče, pa verjetno tudi nekaj se pogovarjam Komen na Krasu. To je zaenkrat kar vem, ne? Če bo pa še kdo želel, bomo pa rade volje. Prosim. A je še kdo, ki bi? Janez Kekicka, bivši knjižničar. Bil sem tudi v Vipavi, smo vam pomagali s potujočo knjižnico. Upam, da jo imate še. Še, seveda. Ja, no, hvala. Še. Me veseli. Slišal sem, da imate, ste rekla, muzej. To se mi zdi lepo. Kaj pa kakšno društvo, tako kulturno, ki se, a se samo posamezniki ukvarjate z raziskavami, ali imate tudi kakšno društvo prosvetno? Ker Vipava, prvič meni je ljubav, pa zelo lep kraj, so to zelo pomembni. Gospod Kepic, imate kakšno vprašanje? Ja, se sprašujem, ne? Se poznate slovensko slovnico in se sprašujem, ne? Torej, ali imate tudi kakšno skupino, društvo, ker taka društva je Vipava imela, veste, posebej ta zgodovina vaša, pred prvo svetovno vojno, je zelo zanimiva, ne? Ste imeli orle, ste imeli prvo hranilnico, ki jo imate še in tako naprej. Kako je s tem? To je vprašanje, gospod Kizjaš. Hvala za vprašanje. Veste, malce bomo skrajšali, ker smo že kar dolgi. Hvala lepa za vprašanje. Torej tako, kar ste mi zastavili, bom zelo na kratko. Smo bolj posamezniki, tudi sama sodelujem pri Etnografskem muzeju. Danes smo ga malce preimenovali iz Kebetove hiše v Vipavska hiša. Smo še vedno navzoči, drugače pa prav društvo, kot ste rekli, prosvetno, niti da bi vedela ne, ampak smo zagnani, se trudimo vsak po svoje, tako da to je to. Hvala. Torej, s tem bomo uradno zaključili, potem, če imate še kakšno neformalno vprašanje, vprašajte avtorico po sami predstavitvi, če želite podpiše knjigo tudi. Drugače pa ura je trajala vse skupaj dovolj. Čestitke še enkrat avtorici, oblikovalcu, piski predgovora, gospe Miri. Tako da upam, da ste dobili en tak pogled v vipavsko preteklost. Imejte še naprej lep dan, hvala Ingrid in se vidimo, ko bomo predstavili nadaljevanje.